Mi smo se odločili, da skupaj z gospodarsko zbornico pripravimo to današnje srečanje. Zato iskrena hvala tako predsedniku, vam gospa Lebenova. In skupaj so sodelavci tako z ministerstva, iz obeh direktoratov, ki sta zložena za to področje, kako tudi iz inšpekcijskih služb, iz ARSA, naredimo to srečanje kot zaključek tega postopka javne razprave, enega izmed dokumentov, ki je bil tu naveden, se pravi uredbo ravnanja s komunalnimi odpadki, in poskušamo tudi s predstavitvijo operativnega programa, ki je nastajal skozi nastajanje tudi določenih dokumentov v letošnjem letu, pa tudi že v preteklosti, potegniti neko črto po ta trenutek in si na nek način zastaviti strategijo za naslednje leto. Slabo leto je od tega, kar smo na ministrstvu v tej ekipi se spoprijeli s temi problemi. Lahko rečem, da smo na začetku in v naših aktivnostih veliko pozornosti posvetili na eni strani rabi kohezijskih sredstev, za katere lahko rečem, da so pred nami vsemi še vedno zelo veliki izzivi. Če strgnemo zelo na okroglo to obdobje 2007-2013 z tem dodatkom še dveh let, do leta 2015, ko se ta sredstva lahko počrpajo, smo iz teku prvih šestih let, če imenujemo teh skupnih devetih, se pravi na dve tretjini časa v takšnem stanju, da se je doslej do letošnjega leta, se pravi do leta 2012, počrpalo približno dobrih 50 milijonov evrov, lansko leto, leto 2012, slabih 50, se pravi za lansko leto, toliko skoraj kot v vseh obdobjih doslej, in da imamo pred nami še tri leta, v katerih je potrebno počrpati 450 milijonov evropskih sredstev, se pravi, če smo imeli zdaj na pet let, pa na eno leto po 50 milijonov, treba zdaj vsako leto potrojiti ta znesek poprečno, da dobimo v državo ta denar, ki ga tudi financiramo v evropsko blagajno, predvsem pa, da na okoljskem področju to infrastrukturo popravimo in izboljšamo in tudi zagotovimo in zadostimo standardom normo, ki smo si jih zadali. V tem delu lahko rečem, da smo s kolegi skupaj z vsem, ki z njih omenil, pri umeščanju, pri osmisljenju kakšnih investicij, pri kakšnem medobčinskem dogovarjanju, naredili velik korak naprej. Na vladi tudi z tako imenovanim overcommitmentom določil še dodatna sredstva, tako da lahko sedaj v naslednjih mesecih izdamo dokončno te odločbe in da se te investicije praktično začenjajo izvajati. In če vemo, da je približno 60% sredstev v takšni investiciji, tisti, ki so javna, mislim, ki so evropska ali pa državna, in da so ostalo še občinska sredstva, pomeni, da imamo priložnost, da v naslednjih treh letih zavrtimo en investicijski ciklus okoli med 700 in 800 milijoni evrov, kar mislim, da bilo zelo blagodejno za to državo. Krati imajo ti projekte to prednost, da so posejani po celem zemljevidu te slovenske pokoške in da dejansko se lahko ta gospodarska aktivnost izvede. Tako da moram reči, namenoma izpostavljam to, da smo prepričan pripeljali projekte v to fazo, da toliko več projektov tih pred izdajami odločb, da smo s tem overcommitmentom omogočili, da jih bomo lahko izdali in da je zagotovo to priložnost, ki je potrebno v letošnjem letu dokončno izkoristiti. In sam sem tudi na vladi to zatrdil, ko je kdo že imel pogled usmerjen na ta okoljska sredstva, da jih ne bomo znali uporabiti, da jih bomo in da enostavno se moramo vsi temu zavezati in to tudi narediti. V tem sklopu smo prišli tudi do investicij na področju okoljske infrastrukture. Pri teh prvih pregledih, ko smo nastopili skupaj, že prej omenjeni, se pravi sodelavci iz obeh direktoratov ministrstva, iz ARSA, iz inšpekcijskih služb, smo se na začetku mandata začeli ukvarjati s tem, kaj bomo naredili z predvidenimi zaporami odlagališč, kako postaviti to mrežo slovenskih odlagališč po Sloveniji do leta 2015-2016, pogled v smer za naslednjih 20-30 let, izgraditi, kar je potrebno, predvsem pa paralelno iza teh odlagališč narediti dvoje. Prvič, izgraditi infrastrukturo, ki bo in pa tudi spostaviti sisteme, ki bodo zmanjšali pripad tega odpadka za odlaganje, spostavili sisteme, ki bodo
tudi po državi prav postavljeni, pozicionirani, da se bo ta predobdelava lahko kvalitetno naredila, na drugi strani pa tudi ocen, ali so obstoječe infrastrukture pravilno dimenzionirane in to tudi to primerjamo narediti s tekočimi podatki, ki so na področju ravnanja z odpadki spodbudni, se pravi vedno manj predorečeno, da smo zdaj že na 40% tistih odpadkov, ki ne pride več v odlagališče, vemo, da moramo še po 80% znižati, da je naša ocena, da smo lahko bolj ambiciozni in da z temi koraki, ki so predvideni, to bo to stvarimo. Zato smo potem paralelno pisali to zakonodajo, to regulativo, hkrati pa to počasi družbe fuzirali v operativni program in danes bo tu predstavljeno to, kar vidimo danes in po kateri poti moramo iti naprej. Kot je bilo že rečeno, ko stopimo na polje odpadkov, običajno tudi da je dolarja, okay, je treba takšen primer več rešiti, tudi na tem primeru mislim, da imamo kar nekaj takih točk, kjer je treba z zelo jasnim pogledom, tudi z, po mojem prepričanju, močnejšo vlogo države, kot sem želel ta koncept vzpostaviti, zapisati v tej strategiji, ki se imenuje operativni program, imeti tudi to v vidu, ko izdajamo odločbe pri kohezijskih sredstvih, krati pa tudi to, kar smo delali tudi že doslej v sodelovanju za gospodarsko zbornico, vidim tudi tukaj so te stične točke, kjer pride ob javne gospodarske službi, ki jo izvajajo komunale, tudi polje gospodarske pobude in kako pravilno razumeti te zadeve, hkrati zagotoviti to, da bo javna gospodarska služba izvajena, da se nam sistemi ne podirajo, istočasno pa da se poiščejo priložnosti. Za naslednjo perspektivo ni pričakovati več, da bomo lahko financirali teh objektov, ki smo jih doslej, se pravi tako odlagališč, kakor tudi ne objektov za mehansko-biološko obdelavo, ostaja nam še to, da tudi v izhodišči, ki jih Evropska komisija pripravila, nam ostaja še kot odprto okno za termično izrabo, to, kar je v Sloveniji še manjko. Tu se predvideva zelo selektivni pristop tudi v Evropi, tam, kjer imajo skoraj 200% v sežigalnicah, absolutno nobenih sežigalnic več, ampak se jih bo počasno čez prešlata in ni potrebno tudi reciklirati, kjer presortirati. V državah, kot je naša, kjer pa vemo, da zelo minoren del odpada, ki je primerno termično izrabljeno v te namene energetske, da imamo prosto polje za to, te investicije, te vrste. Tako da tu nas čaka izziv, kjer bo potrebno, tako kot je že zapisano za državno javno gospodarsko službo, to področje v naslednji perspektivi urediti, hkrati pa za izgradnjo teh sistemov in pa tudi s spoštovanjem pravil, ki so zapisane v teh dokumentih, tudi pride do tega, da bodo te sežigalnice imele pač svojo funkcijo, hkrati pa tudi razbremenile lokalni prostor, ki je pač tudi pod zelo velikim drobnogledom tistih, ki nadzirajo tudi kaj ravnamo v Sloveniji na področju okolja. Danes na koncu predstavljamo tudi področje odlagališč, zelo eksaktno, od odlagališča do odlagališča, kakšno je stanje. V tej dvorani lahko zelo odgovorno rečem, da se je v preteklosti mnogokrat na komunalnem delu počakalo inšpektorja, da pride na komunalno deponijo, pove, kaj bi bilo potrebno narediti nekaj let nazaj že, potem na isto deponijo pride od druge, se izvrši javni pritisk in se poskuša nekaj, kar ne bomo mogli več dolgo gledati, zagotavljati za nadaljnja leta. Zato smo pristopili zadeve zelo sistematično, mislim, da šli od odlagališča do odlagališča, imeli celo vrsto teh komunikacij in ugotavljali, kje so danosti okoljske takšne, da se lahko še za kakšno leto to odlagališče podaljša in tudi to bo danes jasno predstavljeno, naredili tudi mrežo odlagališč, ki bodo primerna za naslednja desetletja. V operativnem programu zapisali cilje, koliko bomo še odlagali na ta odlagališča in ocena je, da smo na dobre poti, da je tega prostora dovolj, da bo potrebno ta pravila spoštovati, kajti kot boste v nadaljevanju slišali, mi smo bili zopet pod zelo velikim pritiskom teh pilotov in pa teh prekrškovnih postopkov, v katerih v Sloveniji grozi, dokolikor do poletja ne rešimo te zadeve, lahko zelo rigorozno kaznovanje za neprimerno odlaganje. Zato želimo tudi to danes zelo jasno povedati in pa pokazati.
Ena od stvari, katerih se še zdaj nismo uspeli sistematično lotiti, pa nas čaka za naslednje mesece, je še področje odpadne embalaže. Tega segmenta, to smo dobili tudi zelo jasno opozorilo tudi v samem poročilu računskega sodišča, ki je že nekajkrat pregledovalo to področje, zopet ga pregleduje. Mislim, da delimo mnenje, da je na tem področju marsikaj zavrediti in hkrati z nastajanjem teh dokumentov se imamo namen, kot sem že vedel, v naslednjih mesecih potem še utakniti te uredbe in v bistvu narediti potem tako sistemni sistem področja ravnanja z odpadki v skladu z cilji, ki smo si jih zastavili. Veseli me še enkrat, da je dvorana polna, mi smo poletno zdaj smo sedeli v Celju, že je prvič naredil tačno povabilo, kjer smo povabili slovenske občine, tudi komunale so bile takrat prisotne. Danes je poleg teh deležnikov prisotno tudi gospodarstvo, ki se ukvarja z ravnanjem z odpadki. Namenoma smo, takoj pa smo dali ta dokument v javno razpravo, želeli narediti to takšno srečanje. Pričakovali smo polno dvorano, kajti vemo, da so tu, da gre za zelo odgovorno in pa resno temo. Vemo tudi to, da je v preteklosti živo kar nekaj neuspešnih poizkusov, kjer so posamezni deležniki z takšnimi in drugačnimi metodami uspeli preprečiti sprejem teh dokumentov. Nam ni cilj, da bi sprejel nek dokument, ki bi pomiril enega izmed deležnikov, ki ste danes vnotri, ampak da poiščemo skupni imenovalec in da na koncu po tej javni razpravi s pripomb naredimo ta dokument takšen, da bomo lahko zdajali, da upošteva vse sredinske pripombe, katere lahko sledimo in da je dobra osnova za delo v nadaljevanju. Zato tudi danes predvidevamo, da bo pestra debata in zato smo se tudi vzeli malce več časa, zato da lahko se razumemo pored. Pripombe so do sedmega še možno podati in zagotovo se bomo potrudili pod temo, da bi že te dokumente morali z novim letom sprejeti, vendar pa mislim, da je pomembne kot to, da tist datum ulovimo, da ulovimo ta skupni imenovalec in da pripravimo čim boljši dokument, ki bo dobra osnova za delo na tem področju za prihodnje. Kako bodo zdaj, po vsem tem, kar ste povedali, ti novi predpisi torej vplivali na gospodarske dejavnosti, v kateri ti odpadki nastajajo, oziroma na tiste, ki se ukvarjajo z njihovim zbiranjem in z njihovo predelavo? Eto, jaz mislim, da gre za to, da mi iz tistih časov, ko smo večino tega naložili na kamion, pa pripeljali na deponijo, pa potlačili in ogrozili okolje, prihajamo v čas, ko se s temi frakcijami, s temi surovinami začenja pravilno ravnati. In v tem delu je prostora za vse. Morajo biti pa razmerja pravično in pošteno razdeljeno. In v tem delu, kot sem že omenil, vidim, da je potrebno mešano komunalno kanto s komunalnimi odpadki, mislim, da nikako ne moramo tu notri spustiti gospodarsko pobudo in imeti na ulici tiste, ki bojo izigravali sistem na takšen ali drugačen način. Poznam stvari, kjer so se tudi zdaj v nekem trenutku zmešali med sabo komunalni pa gospodarski odpadki, pa so evidence netočne. In v tem področju želimo zdaj razčistiti in priti stvari do konca. Vkolikor pa bomo imeli mi v obtoku vedno več teh frakcij, prostora za vedno več gospodarske pobude. In v tej stvari pa zelo jasno razmejiti, kaj je okvir javne gospodarske službe, biti tu zelo jasno, da ne prihajamo z javnimi službami na področje, ne vem, obdelave, ali pa dopustiti, da je to v okviru javne službe zelo jasno ločeno, kaj je javni del, kaj je tržni del in tam, ki je tržni del, enostavno spostaviti konkurenco s tistimi, ki so profesionalci živeti na tem področju. In tu notri sem trdno pripričan, da je prostora za vse iz izkušenj ali pa to, kar se nam je pa dogajalo v zadnjih, ne vem, recimo petih letih, je pa prihajalo do kar en kup komolčenja in iskanja čim boljše pozicije posameznega člena v tem delu tu notri. In tu mislim, da imam kar dober pregled na to situacijo in da moramo dejansko marsikaj tu urediti in kot sem želel, zato v celotnem paketu in ta embalažna uredba bo ena tistih ključnih, ki
ki bo ta razmerja zelo jasno morala imeti razdeljena in da bo jasno, kaj je na trgu, kaj se tam obdeluje in če nekdo tudi delno pripravi to zadevo do te faze, da lahko v obali spakiraš neko plastiko, ki ima, ne vem, ceno 150 evrov, 200 evrov po toni, nekdo pa tega ne dela, morata ta dva biti drugače tretirana. In na ta način, ki prihaja tudi zdaj do tega problema, ne, prihaja do tega, da prihaja kot ta surovina, ki bi ne družbe za ravnanje za odpadki obdelali v zelo različni kvaliteti. Ponekod, kjer je zadeva obdelana, ponekod, kjer je praktično še delno med sabo pomešana. In v tem delu je potrebno zelo jasno razmejiti in tisti, ki bo imel relativno čisto zadevo, ne gre v ta obtok, vendar pa, če je že nekdo do tam pripravil skozi svoj sistem zbiranja in ga zgradil, investiral v njega, ne bo to v tistem delu tudi delno, ker je ta sistem potreba z javnimi sredstvi zgraditi, ne bo to tudi potem dažitev končne cene, kajti zavedati se pa moramo, da ta cena za odpadki bolj, kot jih imamo obdela, ne narašča, ne pada. Ne. In v tem delu bomo tudi v tem sistemu, kjer je na eni strani strošek prihodki so embalažnina, tista, ki sem prej omenil, drugi prihodki so to, kar plačujejo občani kot velik del in tretji prihodek je tudi vrednost te surovine. In v tem delu so v trikotniku, v katerega v skladu za to zakonodajo, tudi kaj država dosti ni smela posegati, ker ni imela pristojnosti, so se odvijale čudne stvari, če lahko zelo kratko to rečem, pa s tem tudi zaključim.